V soboto 17. septembra so se v šestem krogu v drugi slovenski nogometni ligi na stadionu na Konjiški Dobravi srečali ekipi domačega nogometnega društva Dravinja Kostroj in gostov iz Ljubljane Bravo 1 Interblok. Ekipi sta tekmo odigrali pred okoli 150 gledalci, ki tokrat niso videli zadetkov. Tekma se je namreč po 90 minutah končala z izidom 0:0. Moštvi so se tekmi lotili preračunljivo, pobudo so na začetku prevzeli gostje. Kmalu pa so tudi nogometaši Dravinja ujeli priključek in bili v taktični in zaprti igri popolnoma enakovreden nasprotnik v prvem polčasu srečanja. V drugem polčasu sta moštvi dosegli tudi edine resne priložnosti za zadetke, po eno na vsaki strani. Najprej je najresneje gostujočo mrežo ogrozil Janoš Štante v 65. minuti, ko je po predložku strani z glavo poslal žogo mimo vratnice gostujočega vratarja v golaut. V 75. minuti so svoje možnosti imeli tudi gostje, ko se za udarec z desne odločil Maksimiliano Klepčar in zatresel prečko domačega gola. Glavni sodnik Fekonja je tokrat pokazal 4 rumene kartone, po 2 na vsaki strani. Tekmo sta mu pomagala voditi še pomočnika Tompa in Pintarič. Nogometaši Dravinje z eno osvojeno točko zasedajo po 6 odigranih kolih še vedno zadnje mesto na lestvici, za nove točke se bodo borili v 7. krogu, ko bodo gostovali pri ekipi Bele krajine v Črnomlju. Naslednja domača tekma za nogometaše Dravinje bo 1. oktobra, ko v goste prihaja moštvo Rolteka iz Doba. Trener domače ekipe Marjan Marjanovič je po tekmi povedal. Če se ne motim, smo se mi dva menila, enkrat pa sem rekel, da pri prvih 4 krogih itak je vsaka zlata vredna. Zdaj dejansko 6. krog, določene stvari se lepo urejajo in to bo dalo svoje neke rezultate. Dravinja bo še zmagovala, ne bo Dravinja krtek, kot si je nekdo mislil. Jaz mislim, da si bomo pobrali. Je na nek način problem malo številnega igralskega kadra, govorimo o konkurenčnosti za drugo ligo, vendar to je zaloga in to je treba zdaj v teh naslednjih krogih s pridom izkoristiti točko po točko. Bolj vesel sem, da danes nismo gola prejeli, da dobimo neko stabilnost v obrambi. Jaz pričakujem, da bo Štante pa nekdo še iz napada začel tudi zadevati. Ma to je tek na razen na tekmi v Radomljah, ko smo res naredili veliko šans, pa jih nismo realizirali, drugače težko prihajamo tudi do šanse in to je ta, ko ekipa ni zadost dobro ukomponirana, pol se čist v neki po naravni poti vrne nazaj in to te stane prej pa pozneje. To je nekaj, kar bi mogli odpraviti. Celo tekmo se enostavno šrajam, derem se, zahtevam. Zanimivo je pa, da na treningu zelo dobro delajo to varianto. Pol je pa enkrat, ko izpadejo, se neka samozavest zgubi in postane to problem. To je enostavno kvaliteta. To je posameznik, kateri zna skriti svoje pomankljivosti in izpostaviti dobre lastnosti, je v principu dober igralec. Dravinja bo ujela pravi tok. Ni še, ampak ga bo ujela, ker se vse stvari se na nek način izboljšujejo, stvari se bojo postavile na svoje mesto.